Demenca je namreč ena od tistih bolezni, ki se je še vedno drži zelo velika huda stigma. Število bolnikov obolelih za demenco pa je zelo, zelo veliko, tako da je zelo pomembno, da vsa družba da je ozaveščena in da pomagamo drugemu že s tem, da veš, kakšni so prvi znaki, kako s takim človekom govoriti, kako komunicirati, da si prijazen, potrpežljiv in da mu pomagaš in ga podpiraš. Naredimo vsak od nas veliko, da se te osebe ostanejo čim dlje vključene v družbo in da tudi pomagamo njihovim družinam, da ne ostanejo izolirane v družbi. Pošta je imela izobraževanje z zaposlenimi, kjer so jim dali napotke, kako prepoznajo ljudi s to boleznijo, kako jim pomagajo, kako jim svetujejo in da se pač tudi počutijo v družbi dobro. Zato smo se odločili, da naše zaposlene izobrazimo tudi v tej smeri, da smo čim bolj usmerjeni k našim strankam, da se stranke z nami počutijo dobro in seveda tudi ostalo družbo ozaveščamo.